Vsak zakaj ima svoj zato. In čeprav igramo igre na srečo, športne stave, verjemite mi, da moji super rezultati v zadnjem obdobju niso samoumevni. Eden od razlogov je zagotovo to, da v času karantene, epidemije in ukrepov nisem zaspal, ampak sem študiral, kako se bomo prilagodili situaciji. In smo se. In tudi zato zdaj že mesec pa pol zelo lepo zadevamo. Druga stvar je to, da se lahko fokusiram popolnoma samo na en šport in to je nogomet. Ker ni tenisa, ker ni košarke, igramo nogomet. Tretja stvar pa je to, da se nogometna prvenstva bližajo koncu, kar pomeni, da bodo do izraza še bolj prišle stavne izkušnje. Ne pomeni, da tista ekipa, ki mora nujno zmagati, da bo zmagala. In ne pomeni, da ekipa, ki se bori za najvišja mesta, bo premagovala ekipo, ki se bori za obstanek. Ne, to ni res. V tem trenutku lahko nogometne stave obravnavamo k nek sudoku. Lahko sistematično se odločamo, kjere stave so dobre in kjere ne. Res je, da ne bomo dobili absolutnega rezultata, oziroma ne moramo ga predvideti vnaprej, kakor pri sudoku, kjer je absolutna resnica samo ena. Ampak vsen lahko zelo natančno predvidimo in si pomagamo s kvotami, z gibanjem kvot. To je tisto ključno v tem trenutku. In to je tudi glavni razlog, zakaj jaz v zadnjem mesecu in pol zelo velik zadanem. Za danes vse moje stave, vsi naročniki lahko že vidite na www.stavninasvet.si. Čisto si, ne glede na to, a ste naročniki ali ne, lahko vidite mojo brezplačno kvoto 2 na mojem Instagram profilu. V tem videu pa bom s tabo delil še 3 zelo dobre stave. Prva stava temelji na branju stavnic, vsaj jaz to tako imenujem. In sicer gremo v prvo norveško ligo, kjer bosta igrala od in pa bran. Moja stava na tej tekmi je manj kot 2,5 gola. Kje so stavnice tukaj najdle tok nizko kvoto za manj kot 2,5 gola, ne vem, ampak jaz to spoštujem in zaradi tega bomo to stavo odigrali. Druga stava gre v poljsko prvo ligo, mislim, da se nam igra zadnje kolo in sicer med Pogonom in Piastom. Tukaj ne gre za branje stavnic, ampak gre za branje stavničarjev, tistih najboljših. In tudi moje mnenje glede te tekme je, da bi mogla iti na podlagi mojega znanja v več kot 2,5 gola. Tretja stava pa je tista mogoče celo najzanimivejša. In jaz res upam, da bom s tem predlogom marsikakšnemu stavničarju prošparil kaj denarja. Ne samo prošparil, ampak tudi naredil. Gremo v serijo A, kjer se bosta spopadla 15 do 10, mislim, da se začne tekma med Romo in Verono. Pogledal sem si kar nekaj tekem Verone v zadnjem času, pa tudi Romo sem gledal in ni tukaj samo to, da kontriramo public betu, ampak dejansko Roma igrali res tako skromno, tako slabo. Če pogledamo, koga so oni premagali, premagali so Brešo 3-0 v zadnjem kolu, Parmo 2-1 doma, predtem pa vpisali 3 poraze. Medtem ko Verona je igrala res zelo solidno, tudi remi z Interjem ni bil naključje, ni bil slučaj, odigral so res zelo hrabro, eno dobro tekmo in jaz sem prepričan, da lahko tudi iz Rima odnesejo vsaj točko. Če pogledamo odsotnosti pri domačih od pomembnejših manjka Smoling, medtem ko pri gostih je spisek odsotnih malo daljši, ampak če se poglobimo van, vidimo, da v bistvu od pomembnejših manjka samo Kumbula, albanski reprezentant in pa mogoče Borini, ki je tudi zelo kvaliteten igralec, ampak zadnje čase je imel veliko težav s poškodbami, tako da ni bil v igralskem kadru. Obstaja pa še en razlog, zakaj mi je ta stava na Verono oziroma dvoznak na Verono toliko všeč. Če pogledamo lestvico serije A, se na prvi pogled zdi, da mogoče Roma bolj potrebuje to zmago, ker se kao bori za Ligo prvakov z Lazijom, ampak realno 14 pik ujet v 6 krogih ne bo šlo. Po drugi strani se nam mogoče zdi, da Roma bolj potrebuje to zmago, ker se kao z Milanom in pa Napolijem bori za Ligo Evropa. Ampak če smo čist realni, vemo koliko Italijanom, Nemcom pa tudi Angležem pomeni Liga Evropa. Kurac jim pomeni, nič jim ne pomeni.
ponovadi se jo celo v tistih kvalifikacijah skuša nekako izogibati. In jaz mislim, da je danes motiv celo večji pri Veroni, kakor pri Romi. Jaz mislim, da smo zdaj spremni, da stresemo žute mašine. Se vidimo, ajde, čau!